Kmetija Prvrbenčk, Žabnica. Vaš Žabnica je poseben kraj. Še v času prejšnje države je bila to kmetijsko najbolj razvita vas. Takrat predvsem po zaslugi predelave krompirja, katerega so uspešno samostojno prodajali po vsej državi. Danes so časi sicer drugačni, a sta krompir in prereja mleka še vedno glavni kmetijski panogi. Tokrat smo obiskali kmetijo Prvrbenčk, ki prideluje na 3 hektarjih konzumni in semenski krompir. Poleg tega predijo še 40 glav goveje živine, od tega 20 krav moznic. Po lanskoletni nesreči, kjer jim je požar uničil del kmetijske mehanizacije, je tokratni obisk zaznamoval tudi nov traktor na dvorišču. Skupno obdelujejo 13 hektarov kmetijskih površin. Večino krompirja in mleka prodajo kmetijski zadrugi Sloga, čigar član so že od nekdaj. Osnovno krmo za živali predstavljajo doma pridelana koruzna in travna silaža ter travno seno. Velik delež v hlevu, predvsem pri molži, že vsa leta leži na plečih gospodinje Milene. Pri tem je potrebno poudariti, da je Milena vsa leta opravljala jutranjo molžo pred odhodom v službo. Kot pravi pregovor, da prijatelja spoznaš v nesreči, nam je potrdil tudi gospodar Anton. Vred bi se pa zahvalil vsem svojim kolegam, pod sina kolegam, pa kmetijski zadruga Sloga za pomoč, ki smo imeli pri požaru. Je prav, a ne? So res pomagali. Pa gasilsko društvo Žabnica. Družini Kuralt na domačiji Prvrbenčk želimo skupaj s Slogo v bodoče več krompirja.